Zelo me zanima, kako dolgo bo epidemija še trajala. Poglejmo, kaj je povedala infektologinja Bojana Beović. Epidemija bo verjetno trajala še vsaj do poletja. Torej lahko računamo na 2 ali 3 mesece težav s tem virusom. Kako bomo ocenili, da je konec? Počakali bomo, da nimamo več nobenega primera. Potem pa še toliko časa, da bi se lahko bolezen razvila pri tistih ljudeh, pri katerih bi bil še virus skrit oziroma bi bili v inkubacijski dobi.